Dobrodošli v območje evropske zgodovine, ki ga je kolektivni spomin v zadnjih stoletjih pogosto preskočil ali pa narobe poimenoval. Danes odkrivamo bezjaško Slovenijo, srednjeveško slovensko državno tvorbo, ki so jo sodobniki poznali pod različnimi imeni: Slovensko kraljestvo, Regnum Sklavonija, Sklavonija, Slovenijeh, Slovenski Orsak, Slavonija in drugo. V izročilu se je za prebivalce pojavil tudi samo naziv Bezjaki oziroma bezjaški Slovenci, za njihovo deželo pa Bezjaška Slovenija. Ta dežela se je v različnih obdobjih srednjega veka razprostirala med pomembnimi rečnimi žilami Panonske nižine: Dravo, Donavo, Savo, Uno in Kolpo, in v določenih obdobjih, o čemer poročajo srednjeveški viri, celo do Jadranskega morja. V prvem delu te serije bomo podrobno preučili, kako je nastala ta dežela iz ostankov panonske slovenske državnosti po prihodu Madžarov, kakšne administrativne, pravne in politične oblike je sprejela, ter kakšna je bila njena povezanost z ogrsko krono in vplivnimi plemiškimi rodbinami, med njimi strojnimi grofi in knezi celjskimi. Za razumevanje bezjaške Slovenije se moramo vrniti v 9. stoletje, v obdobje, ko je Panonska nižina še ohranjala močne slovenske politične enote. Spodnja Panonija je v tem času obsegala veliko večje ozemlje kot kasnejše dežele 14., 15. ali 16. stoletja. Njen politični in cerkveni razvoj so sooblikovale zgodnja kneževska hiša in rodbine, ki so sprejele krščanstvo in slovenske misijone. Viri iz tega območja poročajo o imenih in usodi posameznih slovenskih panonskih knezov. Leta 838 so Bavarci sprožili napad, v katerem so pregnali Ratimirja, kneza v Panoniji med rekama Dravo in Savo. To območje bomo kasneje spoznali kot osrednji del bezjaške Slovenije. Okrog leta 840 je na prizorišče stopil Pribina, po njegovi smrti pa je prevzel oblast njegov sin knez Kocelj. Njuno upravno in politično središče je ležalo zahodno od Blatnega jezera ob Malem Blatnem jezeru, kamor priteka reka Zala. To območje je predstavljalo osrednji del zgodnjega panonskega slovenskega kneževstva, ki je na severovzhodu segalo do reke Donave in današnje Budimpešte. Po Koclovi smrti se je zgodovinska podoba dežele postopoma preobrazila. Območji spodnje Panonije in medrečne Slovenije sta se v virih začeli pojavljati kot del večje politične enote, ki so jo kronisti imenovali Kraljestvo Slovenija ali Regnum Sklavonija, tudi Slovensko kraljestvo. V obdobju med letoma 876 in 899 viri ti deželi imenujejo kraljestvo ali regnum. V njem pa nastopa tudi cesar in kralj Arnolf Gorotanski, čigar namestnik je bil vojvod Braslav. Braslavov regnum je bil združen z Arnolfovim Gorotanskim kraljestvom ali Gorotansko Slovenijo v zedinjeno slovensko deželo. Kot vojvod je Braslav izvajal ključne vojaške naloge, branil ozemlje in poskušal ohraniti oziroma obraniti interese naseljenega slovenskega prebivalstva pred zunanjimi pritiski. Pribinovo, Koclovo in Braslavovo slovensko kraljestvo ali Slovenija pa v 9. stoletju ni bilo edino na območju med reko Donavo na vzhodu in Jadranskim morjem na zahodu.
Sredi 9. stoletja, med letoma 846 in 848, je na Trpimirovem dvoru vsaj pol leta, morda pa celo leto dni ali več, prebival frankovski menih Gotšalk. Vladarja Slovenije, ki je imel svoj sedež v Klisu v Dalmaciji, Trpimirja, je izrecno naslavljal Rex Sclavorum ali kralj Slovencev. Njegovo ozemlje pa je imenoval Regnum Sclavorum ali kraljestvo Slovencev. Klis leži na gorskem sedlu med masivoma Mosor in Mali Kozjak nad današnjo vasjo Klis, približno 10 km severovzhodno od Splita na okoli 360 metrov nadmorske višine. Ker nadzira prehod iz zaledja proti Splitu in Jadranski obali, so mu nadeli ime Vrata Dalmacije. Trpimirov dvor ali Kurtis si je treba predstavljati kot vladarsko rezidenco znotraj tedanje utrdbe na Klisu. Menih Gotšalk pa je pogosto obiskoval tudi bližnji benediktinski samostan v Rižnicah. Reka Cetina, ki se pri Omišu izliva v Jadransko morje, je v mlajših virih izrecno omenjena kot meja starega slovenskega kraljestva na jugovzhodu in je od Klisa oddaljena okrog 12 km zračne linije. Menih Gotšalk, ki je nedvomni avtor primarnega zgodovinskega vira o slovenskem kralju Trpimirju in slovenskem kraljestvu, ni vedel ničesar o tem, da naj bi šlo za hrvatsko kraljestvo ali Regnum Croatum, kot trdi ponarejena Trpimirjeva darovnica, napisana 700 let pozneje v 16. stoletju. Ozemlje Slovenov med reko Donavo na vzhodu in Jadranskim morjem na zahodu je bilo tako veliko, da je bilo razdeljeno in pod oblastjo več knezov, vojvodov ali kraljev, kot poročajo zgodovinski viri. Konec 9. in začetek 10. stoletja pa sta prinesla obsežne premike. Nasilno udirajoči val Madžarov je dodobra pretresel politični zemljevid Panonije in njeno slovensko prebivalstvo. Madžarski prodor je razdelil slovenske dežele, ki jih je dotedaj ločila zgolj reka Donava. Madžari so zavzeli večji del Panonije in se na jugozahodu utrdili do reke Drave. Posledice tega upada so bile strašne. Uničene so bile obrambne strukture in politične enote. Dotedanje vezi med različnimi slovenskimi deželami pa so bile pretrgane. Madžarski vdori so tudi uničili Svetopolkovo slovensko državo čez reko Donavo na območju današnje Slovaške, s čimer se je slovenski svet dejansko razcepil. Madžarski klin pa se je zabil med obe veliki slovenski središči, današnjo Slovenijo in čez Donavsko slovensko, Slovaško. Tedaj je nastalo obdobje, za katerega zgodovinarji pogosto ugotavljajo pomanjkanje ohranjenih virov. Gre za nekaj desetletij, pravzaprav za več kot stoletje, v katerem se kontinuiteta zgodovinskih zapisov prekinja in sledi tišina. Še pomembneje, razmere so se tako zelo spremenile, da je trajalo več desetletij, preden se je politična struktura stabilizirala in so se zemljepisne ter upravne enote ponovno oblikovale na novih temeljih. A to ni bil konec slovenske prisotnosti v Panoniji. Po postopnem umirjanju razmer se po 11. stoletju v virih znova pojavi slovensko ime. Tokrat na nekoliko zaokroženem ozemlju južno in zahodno od desnega brega reke Drave. Ta nova geografska razporeditev je osnova poznejše bezjaške Slovenije.
Ob prehodu iz 11. v 12. stoletje se je pozornost premaknila v smeri utrjevanja avtoritete ogrskih kraljev do Jadrana. Vendar viri kažejo, da je bil prostor med reko Dravo in Jadranom do takrat upravno in kulturno dovolj poseben, da si je prislužil jasno izraženo identiteto. Posebna upravna organizacija, njegova značilna družbena struktura in pravna ureditev so od raziskovalcev razbrani kot dokaz, da slovensko medrečje v obdobju pred priključitvijo srednjeveške Hrvatske ogrskem kraljestvu ni bilo sestavni del niti ogrske niti Hrvatske. Obravnavano ozemlje je imelo svojstvene institucije in status. Prvo jasno zapisano latinsko ime Sklavonija za to območje se je spet pojavilo leta 1091 v pismu ogrskega kralja Ladislava I. opatu Oderiziju iz Monte Cassina. Dejstvo, da gre za kraljevo uradno pismo, je pomembno z vidika legitimacije. Kralj sam je zapisal, da je ozemlje kraljestva Slovenije pridobil, s čimer izrecno priznava njegovo ime in status. Ko kralj uporablja določeno ime v uradni listini, to pomeni, da je bilo to ime uradno in znano tudi drugim upravnim subjektom. V 12. stoletju se je ime Sklavonija ali Slovenija v virih pojavljalo dosledno in je pokrivalo celotno območje od reke Drave oziroma celo od reke Donave vse do Jadrana, tako v kraljevih kot v papeških listinah ter v dokumentih tamkajšnjih župnij in mest. Med najpomembnejšimi dokazi so sodba slovenskega bana Dionizija iz leta 1183 ter papeški dopisi iz let 1172 in 1180. Ti in drugi dokumenti dajejo trdne temelje trditvi, da je bila Slovenija v latinščini imenovana Sklavonija v tem obdobju politična in pravna entiteta znotraj srednjeevropskega srednjeveškega okvirja. V 13. stoletju postane za deželo med rekami Drava in Donava na severovzhodu ter Sava, Kolpa in Una na jugozahodu običajen naziv Regnum Sklavonije oziroma Kraljestvo Slovenija. Ne gre le za poetiko. Listine ali diplome dosledno uporabljajo prav ta izraz, kar kaže na institucionalizacijo in priznanje takega statusa. Viri so večkrat poročali o Sloveniji v naslednjih navedkih iz ohranjenih listin. V letu 1232 govorijo o Regnum nostrum vedilecitet Sklavoniam. Leta 1249 o Domini bele regis in toto regnio Sclavonie terras, leta 1261 pa o dejanjih in Regnum Sclavonie ad ordinarum et informandum totum statum ducatus. Navedena besedila v latinskem izvirniku jasno potrjujejo uporabo termina ter resnost in formalnost, s katero so listine obravnavale to deželo. Leta 1231 se Koloman celo imenuje kralj in vojvod celotne Slovenije, Columanus dei gratia rex et dux totius Sclavonie, kar še dodatno utrjuje predstavo o politični samobitnosti tega prostora. Tovrstna terminologija nakazuje, da je imela v tem obdobju srednjega veka bezjaška Slovenija specifičen notranji red in zunanje priznanje v okviru srednjeveških političnih odnosov. Ključni značilnosti bezjaške Slovenije sta bili njena lastna zakonodaja in družbena ureditev. V latinskih virih je to opredeljeno kot Congregatio Regni Tocius Sclavonie Generalis, splošna veča celotnega kraljestva Slovenije ter Statuta et Constitutiones, statuti in postave,
ki so služili kot pravni okvir dežele. Najpomembnejši ohranjeni zapisnik te institucije izhaja iz državne veče ali zbora, ki je potekala 19. aprila 1273 v Zagrebu. Gre za prvo znano večo Kraljestva Slovenije, s katere so ohranjeni zapisnik in sklepi, zapisani v latinskem jeziku, kot je bilo tedaj običajno po vsej Evropi. Zapisi so shranjeni tudi v škrinji privilegijev in svoboščin Kraljestva Slovenije v Zagrebu. V tej škrinji je shranjena tudi druga dokumentacija, ki je dragocena pri razumevanju notranje ureditve kraljestva. Na omenjeni veči so sodelovali slovenski ban Matija Čaka, imenovan tudi Čak ali Čako, ter plemiči iz zagrebčkega, križevskega in zagorskega županstva. Iz zapisov je razvidno, da so sprejeli 33 določb. Prvih 20 se nanaša na sodstvo in sojenje, ostale obravnavajo nasledstvo plemiških posesti, vojaško službo in davke. Poseben poudarek je bil namenjen vojaški obveznosti. V primeru sovražnega napada ali kraljeve vojne so bili plemiči dolžni sodelovati pri obrambi kraljestva, vendar tako, da se lahko svobodno in po lastni volji pridružijo izbranemu baronu. To določilo kaže na razmeroma visoko stopnjo osebne svobode in izbire pri plemstvu, kar se da opisati kot kompromis med centralno oblastjo in lokalnimi veljaki. Ne gre le za privilegije plemstva. Na veči so razpravljali tudi o pravicah in svoboščinah neplemenitih svobodnjakov, kar dokazuje razmeroma širok družbeni nabor, ki ga je vključevala uprava kraljestva. Določila, ki so jih plemiči in predstavniki svobodnih ljudi prinesli na večo, je ban sprejel kot statuta et constitutiones, kar pomeni, da so bila to stara, uveljavljena in priznana pravila in postave, znane tudi kot stara pravda. V tem pogledu se lahko sklepi te slovenske veče primerjajo z vsaj nekaterimi elementi ogrske zlate bule iz leta 1222 in angleške Magne Carte iz leta 1215. Vse te listine so bile skupek omejitev pristojnosti vladarja in formalizacije pravic plemstva ter drugih svobodnih prebivalcev. Obenem pa pravda bezjaške Slovenije kaže tudi na tesno povezanost s staro pravdo gorotanske Slovenije ali Karantanije. To je povsem samoumevno, saj sta bili obe deželi v 9. stoletju pred vdorom Madžarov en zedinjen političen subjekt. Ozemlje bezjaške Slovenije je skozi čas spreminjalo svoj obseg, a je bilo njeno jedro vedno med reko Dravo na severu, Donavo na severovzhodu in Savo, Kolpo ter Uno na jugu oziroma jugozahodu. Južna meja je bila običajno določena z gozdnatim, težko prodornim pasom imenovanim Gost, v hrvaških virih kasneje Gvost. Ta gost je bil meja med bezjaško Slovenijo in tistim območjem, ki so ga kronisti poimenovali prava Hrvatska, ozkim zgoščenim območjem, omejenim na Gacko, Liko in Krbavo. V 12. stoletju je meja potekala od območja Risnjaka v Gorskem Kotarju, južno od Velike in Male Kapele, južno od Plitviških jezer preko Plešivice do reke Une, nato po Uni proti Petrovi gori in Zrinski gori vse do sotočja s Savo, po Savi do sotočja z Donavo, po Donavi proti izlivu Drave, potem pa po Dravi proti severozahodu do meja dežele Štajerske. Za prebivalce tega območja mejni pas ni bil abstrakten.
Ime Gost je slovenskega izvora in pomeni dejansko, konkretno, gosto, poraslo in težko prehodno gozdnato območje, ki je služilo kot naravna, kulturna in politična ločnica. Južno od gozda je ležala prava Hrvatska, kjer so prebivali Hrvati, Horvati, Hervati. Viri nakazujejo, da so sprva v številnih primerih ti izrazi označevali predvsem slovenski vojaški sloj ali vojaško skupino, ne pa posebnega etnosa ali narodnosti, kot to razumemo danes. V tem kontekstu je treba opozoriti, da je prava Hrvatska predstavljala relativno majhen delež celotnega slovenskega prostora. Ocenjena je bila na največ 15% obsega celotne bezjaške Slovenije. Takšna razmejitev je pomembno vplivala na zgodovinske interpretacije. Če se imena in politični statusi premaknejo ali razširijo, kot se je to zgodilo z imenom Hrvat proti severu ali z imenom Ostariki proti jugu, lahko kasnejši videz imena zasenči prvotno politično realnost. V ponazoritev, iz majhne Ostariki ali Avstrije v primerjavi z gorotansko Slovenijo ali Karantanjo je nastala sodobna Avstrija. Iz male Hrvatske v primerjavi z bezjaško Slovenijo je nastala sodobna Hrvaška. Obe sodobni državi v svojem bistvu obsegata večino zgodovinsko izpričane gorotanske Slovenije, Avstrija in večino zgodovinske bezjaške Slovenije na Hrvaškem. Izvirna panonska slovenska identiteta je vseeno ostala temelj dežele, čeprav so kasnejše politične in jezikovne spremembe povzročile drugačne sodobne interpretacije. Zato je pomembno poznati svojo zgodovino, se iz nje kaj naučiti in predvsem ne ponavljati enih in istih napak. V virih imamo navedbe, ki kažejo, da je bilo ozemlje te slovenske srednjeveške države v nekaterih obdobjih zelo razvejeno, celo do reke Cetine južno od Splita. To omenjajo pisni viri, kot so fragmenti kronik, naprimer Zagrebačka kronika, Kronikon Zagrabijense, ter celo povzetki hrvaške zgodovinarke Klajićeve, ki citira moč ogrskega prestola, da je obnovil kraljevske pravice nad Slovenijo in poskušal vrniti ozemlja na stare meje, torej do reke Cetine. Ta premišljeni premik meja pomeni, da je v prvem tisočletju izvajanje slovenskih upravnih in političnih pravic obsegalo tudi bolj južna področja, še preden se je tja pričelo širiti ime in oblast Hrvatov. Tovrstne omembe so pomembne tudi, ker razbijajo poenostavljeno predstavo o stalnih ali fiksnih mejah in kažejo, da so bile meje v srednjem veku pogosto premične, pogojene silo, pogodbami in zavezništvi. V organizacijskem okviru je Slovenijo upravljal vojvod celotne Slovenije, Dux Totius Sclavoniae, včasih soglasno povezan z ogrskimi kraljevskimi hišami. Vojvodi Slovenije so bili pogosto bratje ali sinovi vladajočega ogrskega kralja. Prvi v virih znani vojvod bezjaške Slovenije je bil v drugi polovici 12. stoletja sin kralja Štefana, vojvod Bela. Madžarski zgodovinar Zsoldos navaja kot slovenske vojvode med drugimi Emerika med leti 1194 in 1196, Andreja med leti 1197 in 1205, Belo II. Med leti 1220 in 1226, Kolomana med leti 1226 in 1241 in Belo III. Med leti 1260 in 1269.
Pred koncem 13. stoletja se je ta praksa nekoliko spremenila. V določenih primerih je vojvodski položaj prevzela kraljeva mati, konkretno vojvodinja Elizabeta, med leti 1282 in 1283 in vojvodinja Tomasina, med leti 1290 in 1301, kar priča o politični prilagodljivosti in pomembnosti položaja. Vojvod je bil vrhovni upravitelj dežele, njemu pa so bili podrejeni slovenski ban in vsi velikaši ter župani v kraljestvu. Bil je poveljnik vojske in vrhovni sodnik na ozemlju vojvodstva. Slovenski vojvodi so prejemali velike dohodke in celo pravico do dediščin, kadar je kdo umrl brez potomcev. Pripadale so jim tudi cele županje, na primer Požeška županja in Gorska županja. Sedež vojvodstva je bil premičen v Zagrebu, Požegi, Klisu, Kninu ali Krapini. Vojvodi so imeli svoje dvorne pisarne in listine, kar je bilo enakovredno ravni srednjeveških kraljev. Listina ogrskega kralja Andreja II. Leta 1217 že imenuje deželo kot banstvo Slovenija, kar kaže na institucionalno ureditev. Leta 1222 je kralj Andrej II. Tudi izdal zlato bulo, ki je veljala na Ogrskem in v Sloveniji. Zlata bula je bila sprva privilegij, a je s časoma postala osrednji ogrski državni zakon. Prinašala je omejitve moči velikašev, varstvo nižjih slojev in državne obveznosti. Pomembno je, da je zlata bula veljala zgolj na ozemlju Ogrske in Slovenije, vendar ne tudi na Hrvatskem in v Dalmaciji. To pravno razlikovanje je pomembno, saj pomeni, da je ogrsko državno pravo, vsaj formalno, zraslo iz starega slovenskega prava ali pravde. Seveda se je uporabljalo tudi za slovensko kraljestvo, zagotavljajoč njen specifičen pravni status, ki ni nujno sovpadal s hrvatskimi pravnimi območji niže na jugozahodu. Leta 1225 je ogrski kralj Andrej II. Za slovensko kraljestvo imenoval slovenskega bana, kateremu je bil podrejen primorski ban. V praksi je to pomenilo, da sta za področja južno od reke Drave obstajala dva bana. Slovenski ban, ki je vladal v celotni Sloveniji, Totius Sclavoniae, in primorski ban, Banus de Maritimis Partibus, ki je upravljal le pravo Hrvatsko in tisti del Dalmacije, ki je sodil pod ogrsko krono. Primorski ban je bil podrejen slovenskemu banu. To nazorno kaže, da termin hrvatski ban v tistem obdobju še ni obstajal v pomenu, kot ga hrvaško zgodovinopisje prikazuje danes, pa tudi upravno-geografski in pravni red tedanjih Slovenije in Hrvatske je bil različen. Leta 1252 evidenčno nastopa pomembna trditev. Slovenski ban Štefan je v virih imenovan kot Nos Stefanus Banus Totius Sclavoniae, kar pomeni mi, Štefan, ban celotne Slovenije. Pozneje, leta 1257, je isti Štefan naveden še kot ban celotne Slovenije in kapitan Štajerske. Stefani bani Totius Sclavoniae et capitaneis Styriae. To kaže na kratkotrajno, personalno in administrativno povezavo bezjaške Slovenije z vojvodstvom Štajersko. V notranji dinamiki kraljestva Slovenije so močne vloge odigrale plemiške rodbine.
Med njimi so bili Baboniki, rodbina s posestmi v današnji Bosni in Hercegovini, na območju južno od Save do gorske verige Kapela ter od Vrbasa do izvire Kolpe. Njihov vpliv je bil tolikšen, da jih kronike in kasnejši zgodovinarji, kot navaja hrvaška zgodovinarka Nada Klajić, opisujejo kot praktično nepremagljive v južnem delu slovenskega kraljestva. V 14. stoletju pa je prišlo do močne prepoznavnosti lendavskih plemičev Baničev, madžarsko Banfiji, kar pomeni Banov sin. Ti so v slovenskem kraljestvu prevzeli pomembne upravne vloge. Nikolaj Banič je prvič imenovan kot ban celotne Slovenije v pismu ogrskega kralja Ludvika z dne 25. aprila 1343. Njegov vpliv se v naslednjih letih kaže tudi v vojaških in političnih akcijah. Junija 1345 je pri Kninu sklenil dogovor z bosenskim banom Štefanom Kotromaničem. Na čelu okoli 10.000 vojakov sta bana od vdove Vladislave Nelipič zahtevala predajo Knina. Po sporazumu iz 23. junija je bila Vladislava pripravljena predati Knin in nekaj drugih mest pod pogojem potrditve dednih pravic njenemu sinu. Sredi julija je prišel tja tudi ogrski kralj Ludvik in potrdil sporazum. Po teh dogodkih je slovenski baj Nikolaj Banič Lendavski v Kninu vzpostavil svojo posadko in od tam vladal tudi Hrvatom. To je moment, ki nazorno kaže, da je v nekaterih zgodovinskih obdobjih slovenska oblast segla globoko proti jugu in v Jadranskem morju ter je prevzela nadzor nad tamkajšnjimi ključnimi mesti in utrdbami. Bezjaška Slovenija je bila državna tvorba z jasno identiteto, institucijami in določenimi mejami, ki so se skozi več stoletij spreminjale in prilagajale. Imena, kot so Sklavonija ali Regnum Sklavonije, so v srednjeveških virih in listinah kontinuirano prisotna in kažejo, da so srednjeveški kronisti, papeški dopisi in kraljevi akti to deželo prepoznavali kot samostojen političen subjekt. Imela je svojo večo, svoje statute in pravila, lastne institucije ter banstvo in vojvodstvo, vključujoč družbeno in pravno ureditev, ki je obsegala pravice neplemičev in svobodnjakov. V naslednjem, drugem delu te serije bomo podrobneje obravnavali vojaške spopade, obrambne akcije proti Turkom in drugim zunanjim silam, vzpone in padce posameznih plemiških rodbin v slovenskem kraljestvu ter proces, skozi katerega se je slovensko ime postopoma izgubilo v prepletu regionalnih političnih sprememb, ter tudi kje in kako je ostalo vseeno živo v lokalni identiteti.